Od nekdaj sem rad na zraku in med ljudmi. In šport mi nudi oboje. Pri teku pa mi je najbolj všeč samostojnost. Da sam narekujem svoj ritem in tečem tako, kot mi ustreza. Tudi v poslu sem zelo aktiven. Nenehno sem pred novimi izzivi, čakajo me nove obveznosti in nove priložnosti. Zato pa potrebujem veliko zagnanosti in vsak dan svežo energijo. Seveda posel ni vse. Ko imam čas, znam uživati tako, kot počivati. Maksimalno. Obkrožajo me ljudje, ob katerih sem lahko popolnoma sproščen. Zato se imamo super. Najlepši del mojega dne pa je doma z družino. Svoje delo prilagodim, da sem lahko čim več z njimi. In ta čas zelo cenim. Da boste tudi vi kos vsem dnevnim izzivom, si spočite in povrnite moči z ležiščem Dormeo Air Lux. Skrivnost njegovega izjemnega udobja se skriva v nagrajeni tehnologiji penastih vzmeti OctaSpring. Ležišče Air Lux je sestavljeno iz več plasti. Na plast trše pene EcoSel smo položili penaste vzmeti OctaSpring in jim dodali še eno plast vzmeti iz spominske pene za dodatno udobje in boljšo zračnost. Tako je ležišče Air Lux 8-krat bolj zračno. Svoje otroke učim, da se vedno potrudijo. Če želijo dati vse od sebe, pa je dober počitek bistvenega pomena. Spijo na ležiščih Air Lux in spijo zelo dobro. Ležišče Air Lux ima kar 5 con udobja. Samostojno gibljive penaste vzmeti se prilagajajo vsakemu delu telesa posebej in ga ustrezno podprejo. Kot vsa ležišča Air ima tudi Air Lux obračljivo jedro s prevleko Clean Effect Silverion za antibakterijsko zaščito. Občutek, ko se uležem na svoje ležišče in vem, da se bom dobro naspal, je razlog, da je ležišče Air moje ležišče. Samostojno gibljive penaste vzmeti, občutno večja zračnost, točkovno prilagajanje vsakemu delu telesa so prednosti ležišča Dormeo Air Lux. Izberite ležišče Dormeo Air Lux in omogočili vam bomo 60-dnevni test. Obiščite naše trgovine, kliknite www.dormeo.net ali nas pokličite. Dormeo Air, za spanec vaših sanj.